A kje je ona penina, ki je bila obljubljena? Ja, pride, sede, penina. Danes v svetu je preveč enotnih sort. In zato Slovenija ima ogromno prednost in veliki plus, da ima avtohtone sorte ili regionalne sorte, ko je bil čas Avstro-Ugrske. Ljubim Chardonnay, če iz Burgundije, ampak ne bomo pili po celem svetu ili Chardonnay ali Cabernet Sauvignon. In sigurno človek, ki pride v Slovenijo, turist, ljubitelj vina, ga bo zanimalo, kaj Slovenija ponuja. Kaj je še najbolj pomembno v Sloveniji, kaj je absolutno neverjetno, da so vse vinske regije, če štartamo iz Slovenije, ura pa pol največ in ste v čist drugačni vinski regiji z drugimi sortami, tako da je to tako darilo vinskem ljubitelju, da si ne morate predstavljati. Strast, posvečenost, to se prenaša iz generacije v generacijo in ti ljudje in ta mali, ko rastejo, rastejo z vinom. Normalno vsak vinogradnik želi tudi, da dobi neko povračilo v denarju. Ampak ta strast, ki odlikuje absolutno vse naše vinarje, jaz mislim, da je to tudi dodana vrednost. Oh, krasno, če bi mi imeli več trt, več vinogradov, večje količine, sigurno bi nas svet veliko bolj prepoznal. Ampak nimamo količin. Kako potujem po celem svetu, v vseh dobrih restauracijah boste vedno najdli 2-3 vinarja prisotna, in to res na najvišjem možnem nivoju. Jaz si v življenju doma sama nisem odprla steklenico. Jaz moram to vino podeliti z nekom, ga pogledati v oči, zaželiti nekaj dobrega pojesti, pa še kakšno dobro vino popiti, kakšen dober kozarec. Ure in ure lahko sedimo in se pogovarjamo in o vinu, o kakšnih drugih stvarih, od nogometa do umetnosti. Vino je vedno čudovit spremljevalec. Zgodba vina, to je kot da bi odprli knjigo Tisoč in ena noč. Za vsako noč ena zgodba. Zato je vino, ima toliko svojih obrazov, toliko karakterjev. In to je neskončna zgodba. Celo veliko več kot zgodbe za Tisoč in eno noč. Po sortah, po načinu predelave, po teroarju, ki grozdje raste. Tako da absolutno je to brez konca in je čudovito odkrivati in vsakič prebrati in se razveseliti s neko novo zgodbo. Finsko.